ustanovila sem podjetje Jazon leta 1989, to se pravi še v Jugoslaviji, se pravi pred koncem prejšnje države, ampak kljub vsemu ta poslovna pot je od vsega začetka v kapitalizmu, se pravi v svobodnem trgu, ne prej, ko se nekako ni dalo graditi svojega lastnega podjetja. Kljub vsemu so bile te želje v podjetništvu bolj usmerjene k temu, k samostojnosti, k ustvarjalnosti, narediti nekaj čisto po svoje, ne tako kot nekdo drug pričakoval od mene. Se pravi, ni bil nekako tisti pristop v podjetništvo zaslužiti denar. V bistvu takrat o denarju, takrat in še zdaj, jaz pač razmišljam čisto drugače. Se pravi, mene ne zanima to osebno premoženje, jaz merim svoj uspeh v številu otrok rojenih našim sodelavcem, v številu delovnih mest, v številu, bom rekla, takih čist športnih uspehov v primerjavi z nekom drugim, ne, se pravi, sem zelo rada konkurenco, zelo imam rada ta konkurenčni fair play. Od vsega začetka smo bili usmerjeni na nek način v ta pisarniški potrošni material, šolske potrebščine. Kljub vsemu smo leta 2010, ko smo izgubili par velikih naročnikov, zato da smo ohranili vsa delovna mesta, razvili poslovni model E3, ki vsebuje ekologija, ergonomija in etična ekonomija. S tem smo na nek način vse svoje veščine in delovne procese iz tega področja pisarniškega, se pravi arhiviranja, pretok dokumentacije, ta red v tem delu, prestavili tukaj v drugo področje, na pridelavo in predelavo hrane, na področje trajnostnega turizma, na področje gradnje vključujoče družbo. Se pravi, mi trenutno beležimo največje uspehe na tem, da smo v zadnjih parih letih potrojili število delovnih mest, da smo ustvarili delovna mesta za posameznike, ki so bili prej striktno čisto izključeni iz trga dela. Naprimer, ljudje z Aspergerjevim sindromom, ljudje s shizofrenijo, z multiplo, s takimi boleznimi, ki so jih na nek način delodajalci še posebej bali, ker pač niso bolezni, ki bi imele fizične omejitve, ampak so omejitve lahko sčasoma spreminjajo. Mislim, to je tako večno vprašanje. Jaz mislim, da pri podjetništvu realno je posameznik toliko poseben, toliko enovit, toliko drugačen od drugih, da se v bistvu podjetnikov ne da grupirati skupaj v določene tipe podjetnikov. Žensk podjetnic jaz osebno res zelo malo poznam. Moških podjetnikov bistveno več srečujem. Tudi v Evropi je tega več. Se recimo imenuje ena podjetnica, ki je žena ustanovitelja podjetnika. Zdaj, logično je, da en podjetnik realno sam ne zgradi podjetja sam. Se pravi, zelo hitro je res to lahko zakonski par, sta mož in žena. Zdaj, kdo je tukaj bolj bil tisti, ki je bil ta prvi nosilec te ideje, tudi mogoče težko reči. Razen, če ni v takem primeru podjetnica, kot sem jaz, ko sem začela biti podjetnica, preden sem se poročila, se pravi pri 25 letih. Tako da mislim, da je tle bolj ta problem, da se ženske potem v določenem trenutku bolj umaknejo in gre pač moški v ospredje in se moškemu pripiše to podjetništvo, ženskega bolj, da je žena podjetnika, čeprav ni musto. Ves čas sem prepričana, da je moja motivacija bila to, da dokažem recimo svoji družini, svoji okolici, da sem sposobna preživeti sebe in še koga zraven sebe. Konec 90-ih let, ko smo pač končali Jugoslavije, ko je izguba tega trga, ko ni bilo delovnih mest, ko si sam govorila, da delovno mesto lahko dobiš po vezah, je bil za mene to en tak zelo simpatičen korak. Jaz sem si pa svoje delovno mesto ustvarila sama, jaz sem dokazala, da se da v bistvu ustvarjati dodano vrednost, da v bistvu enakovredno na tem trgu graditi svojo, bom rekla, podjetniško prihodnost. Jaz sem prepričana, da noben podjetnik brez tega podpornega okolja ne more nastati in tudi preživeti. Zdaj seveda ta podporno okolje je bilo pri meni absolutno družina, oče, mama, bratje, sestre, potem kasneje mož in otroci, plus seveda mi smo temu rekli meceni, te v bistvu ljudje, ki so mogoče v tistem danem trenutku bili vpeti v določeno hierarhijo, bili zaposleni v kakšnih velikih podjetjih, državnih podjetjih, sami že večkrat prestari, da bi šli na čisto podjetniško pot in je bilo njim veselje nas nekaj vsebinsko podpirati. Ne samo vsebinsko, tudi celo finančno. Ena stvar, ki vedno ponavljam, ne naredi drugemu tisto, kar si ne želiš, da drugi naredi tebi. To je ena tako zelo
jasno pravilo, kar pomeni, da seveda ne prodaji škartrobe, ne skrivi podatkov, ki bi recimo škodili tvoji stranki, ker če škode svoji stranki, se ti to vse vrne kot krepki bumerang. Druga stvar, ki pa zadnje čase, je to, da sem šla čez 50, čez polovico, je v bistvu ena taka sproščenost, ki jo doživiš v trenutku, ko dojameš, da smo se vsi rodili nagi na ta svet in da tudi, ko gremo iz tega sveta, ni nobenih žepov zraven, da bi lahko kaj sabo vzeli. Da kljub vsemu bistveno bolj ugotavljaš, da ta posel, podjetništvo, gospodarstvo, če ni namenjeno temu, da se zabavaš v življenju, da ustvariš nekaj, kar je koristnega, kar lahko na koncu vsakega dneva, tedna, meseca rečeš, da si pustil nekaj vrednega za sabo, da si spremenil nekaj, da imaš v bistvu neko sled, potem je vse skupaj brezvezno. Svetujem vsakemu mlademu človeku, da se gre na svojo pot podjetništva, kar pa ne pomeni, da morate ustanavljati svoje podjetje. Lahko si poišče eno ekipo, kjer bo v bistvu združil to podjetniško energijo skupaj, ustvaril skupaj recimo zadrugo, tako kot smo mi ustanovili razvojno zadrugo E3, se pravi, da v bistvu kljub vsemu ve že v štartu, da brez ekipe, brez skupnosti ne gre.